Mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. Tretjo izmed oddaj, v katerih to poletje poslušamo približno 10 let stare koncertne posnetke takrat mladih glasbenikov, bomo ta teden nadaljevali solo violistko Simfoničnega orkestra Radio Televizije Slovenija Geopartner Wolfand. Slišali bomo koncert, v katerem je v okviru glasbene mladine Ljubljanske nastopila marca leta 2014 v dvorani Ruskega centra znanosti in kulture. Nastop je začela z glasbo slovenskega skladatelja in duhovnika Matije Tomca, ki je znan predvsem po sakralnem zborovskem opusu, njegov instrumentalni opus je razmeroma majhen. Kljub vsemu je Geja Pantner Wolfand v njem našla skladbo Kapris za violo in klavir, ki jo bo izvedla s pianistko Barbaro Sladič. Thank you.
Violistka Geja Pantner-Wolfand je s pianistko Barbaro Sladič konec marca 2014 na koncertu cikla Glasbeni samovar takole izvedla kapris za violo in klavir Matije Tomca. Glasbenica je na glasbeno pot stopila pri 5 letih. Na Akademiji za glasbo je bil njen profesor Mile Kosi, poleg tega se je med študijem dodatno izpopolnjevala pod vodstvom Helfrida Fistra, Vasilija Melnikova, Siegfrieda Fürlingerja in drugih. Večkrat se je uspešno udeležila tekmovanj mladih glasbenikov, kot solistka je nastopala z orkestrom Slovenske filharmonije, simfoničnim orkestrom Radio Televizije Slovenija, z orkestrom Mladi Ljubljanski solisti in drugimi. Je prejemnica Škarjančeve nagrade, Konservatorija za glasbo in balet v Ljubljani, ter Prešernove nagrade, Akademije za glasbo, ki jo je prejela kot članica godalnega kvarteta Akademija, s katerim sodeluje še danes. Poleg tega je sodelovala ali pa še sodeluje tudi z orkestri Festine, Muzidora in orkestrom Društva slovenskih skladateljev, bila je vodja viol v švicarskem orkestru Die Preisträger ter članica mladinskih mednarodnih orkestrov Evropske unije ter Gustava Malerja. Leta 2012 se je pridružila Simfoničnemu orkestru Radio Televizije, leta 2019 je v tem orkestru prevzela mesto solo viole, sodeluje tudi z drugimi orkestri in redno koncertira v komornih zasedbah s priznanimi glasbeniki, kot so Mate Bekavac, Irina Grafenauer, Boštjan Lipovšek, Andrej Žust. Bila je tudi članica orkestrov EU, YO in GMJU. Poslušamo posnetek recitala, na katerem je leta 2014 nastopila v dvorani Ruskega centra znanosti in kulture pod pokroviteljstvom glasbene mladine Ljubljanske. Na koncertu je izvedla sonato za klarinet in klavir številka 1 v F-molu opus 120 Johannesa Brahmsa. Gre za eno izmed dveh sonat, ki jo je Brahms napisal za klarinetista Richarda Mühlfelda in ki skupaj z drugo sonato velja za enega vrhuncev klarinetistične literature. Brahms jo je napisal pozno, gre za njegovi zadnji komorni deli, pred nastankom teh sklad pa sonate za klarinet niso bile prav pogoste. Popularne so postale šele poznaje. Sonato s stavki Allegro appassionato, Andante un poco adagio, Regretto grazioso in vivace bomo slišali v priredbi za violo, ki jo je napisal Brahms sam in jo ob tem prilagodil za izvajanje na tem instrumentu. S klavirjem Geo Pantner-Wolfand spremlja Barbara Sladič. Thank you.
Thank you.
Violistka Gea Pantner-Wolfand je ob spremljavi pianistke Barbare Sladič izvedla sonato za klarinet in klavir številka 1 v F-molu, opus 120 v priredbi za violo Johannesa Brahmsa na koncertu marca leta 2014. Glasbenici smo posvetili današnjo oddajo Mladi virtuozi, pripravila jo je Vesna Vok.